Hello everyone, welcome in episode 13 minutes for your potentials. Na vsakih 13 dni se bom javljala na ta način od sedaj naprej in vam skozi 13 minut skušala predstaviti vse, kar sem se v zadnjih 16 letih, odkar poznam ta znanja, pečatov in tonov, naučila in vam želim vse skupaj predati, ker je ideja samo v tem, da se znanja, ki jih imamo, ne kopičimo, ne talasimo non-stop samo v sebi, ampak jih tudi uporabljamo. In to je razlog, zakaj sem se odločila, da bom govorila v kamero 13 minut. Se pravi, da začnem nekje na začetku. Vsakič bom na uvodu povedala nekaj osnovnih stvari in danes bom povedala nekaj o tem, kako sem ta znanje sploh priklicala v svoje življenje. Se pravi, če želimo prepoznati svoje potenciale, si moramo postavljati vprašanja, kje so, da jih lahko odkrijemo, ker ko jih šele odkrijemo znotraj sebe, jih lahko tudi položimo kot semena v zemljo, v plodna tla, zalivamo, negujemo, da se razcvetijo in potem s tem oplemenitimo in bogatimo svet. Potenciale nosimo v sebi, v svojem oriju, v svojem božanstvu. Jaz ne častim drugega kot svoj orij, zaradi tega, ker mi smo kreatorji svojega življenja in zato je pomembno, da imamo potenciale. Seveda nad nami je sila, ki je vseobsegajoča in povezujoča, ampak če nismo mi tisti, ki se zavedamo svojih lastnih potencialov, svojih lastnih moči, ne moremo kreirati, ne moremo doprinesti. Se pravi, stvarstvu ne doprinašamo, ampak samo nalagamo neka znanja in nam na dolgi rok nič ne koristijo, niti nam, niti drugim. Se pravi, omenila sem, da sem si tako dolgo postavljala vprašanja od 18. leta, ko mi je umrla mama in sem se spraševala, kam je šla njeno bistvo, ker je ni bilo več, ona pa še bila vedno prisotna v meni. In potem sem od 21. do 42. se prebijala skozi te dvome, skozi ta odpovedovanja, skozi težo teh vprašanj, ko hodiš in blodiš in ne veš, kdo si. Se pravi, nimaš samozavesti, nimaš zavesti o sebi. Veste, da ste na kanalu Zavest o sebi oziroma samozavest in jaz vam bom na tem, se pravi, skozi vsa ta moja javljanja, skozi vse 4 steble želim predstaviti, kakšna orodja sem jaz uporabljala, da sem prišla do zavesti o sebi. Zanimivo je to, da sem cel prejšnji val, ki je bil val mojega izziva, se pravi, če je nekaj ti izziv, ko ta izziv premagaš, potem si močnejši, potem lahko greš naprej, lahko greš na naslednji level. In v prejšnjem valu so se mi pojavljali, dostikrat sta se mi pojavljala dve osebnosti, se pravi, in me je intuicija vodila, idi izračunati, kakšen je pečat. Se pravi, pečat se vedno zračuna, naš galaktični podpis, naš pečat se vedno zračuna iz datuma rojstva. Moj galaktični pečat, boste potem videli, je rumeno seme. Ali pa vam bom ga zdaj pokazala. Se pravi, je rumeno seme. In zakaj vam omenjam, da je to rumeno seme? Zato, ker smo danes vstopili v val rumenega semena. Ampak, če vidite, je to rumeno seme, ki ima 4 tone, se pravi število 4 na 4. mesto. Danes pa stopamo v val rumenega semena, se pravi, ki ima pa eno pikico, se pravi, 1 ton, na 1. mestu je. In poglejte, kaj se mi je dogajalo prejšnji teden, ker malo spet skačem. Prejšnji teden se mi je pojavilo, zračunaj za Ilona Muska, kakšen pečat je. In sem hotela odriniti to misel. Ne, in sem šla svojo rutino, šla sem v gozd, hodila sem v gozdu.
ni me spustilo. Cel čas sem se pogovarjala z njim, pogovarjala sem se v angleščini, pa je ne znam. Ne znam dovolj, da bi pred kamero govorila. In sem mu govorila. In sem se pogovarjala z njim. In mi ni bilo nič jasno, ni me to spustilo in potem sem enostavno prišla domov in zračunala in ugotovila, da je rumeno seme 1. Se pravi, energija današnjega dneva. Energija, ki bo se celih 13 dni nas spremljala. Sedaj pa je to zelo zanimivo, in ker je Elon Musk resnično ena taka osebnost, ki ga širom sveta poznamo, ki poznamo, kaj vse je zrealiziral. Se pravi, on je odličen način, on je odlična oseba za to, da računamo oziroma da ga imamo kot primer, kaj to pomenijo potenciali, kaj to pomenijo speči potenciali, kar pri njemu ni, ali pa tudi na nekih področjih, in kaj pomeni zrealizirani potenciali, zato ker njegovi projekti, njegovi potenciali so realizirani. In ima tudi neverjetno moč znanja v sebi, se pravi, kar je značilno za rumeno seme. Vsi odgovori so v njemu, tako kot v nas vseh, ampak če jih ne zrealiziramo, če jih ne položimo v zemljo, če jih ne zalivamo, če se ne soočamo z njimi, če ne prehajamo svojih omejitev, potem kot da jih nimamo. Se pravi, vsi potenciali, ki jih imamo, če jih ne razvijamo, je kot da jih ne bi imeli. Tako da gremo lepo skozi 13 dni. No, zdaj sem že kar globoko zajadrala, pa če se še vseeno vrnem. In potem se mi je dogajalo še ena oseba, ki jo poznam, ki sem jo spoznala lansko leto na izletu v Maroko, se mi je prav tako pojavljala v zvezi, ide, izračunaj kombinacijo. Njega že poznam, se pravi, njegova energija me je spremljala lansko leto in me podpirala pri tem, da sem lahko podpirala mojo hčero pri tem, ko je šla skozi svojih 4 mesece kemoterapij in zmogla. Se pravi, da sem jaz zmogla, je on meni držal prostor. Zaradi tega, ker imamo izredno komplementarno postavitev pečata. On je beli mag 1 in to je čisto komplementarna postavitev, da ne grem preveč na široko. In potem je bila celi prejšnji teden ideja, daj, zračunaj s kombinacijo teh dveh. In sedaj vam bom predstavila to, kaj je tukaj mi ta izračun pokazal. Bila sem neverjetno, meni se je zdelo neverjetno, meni se je zdelo ono, wow. In zdaj izračun življenjskega pečata oziroma galaktičnega podpisa človeka se izračuna iz datuma rojstva. Elon, kot sem omenila, je rumeno seme 1 in to, kar vidite na sliki, je njegova 5. sila. Se pravi, 5. sila rumenega semena, ki je tudi obenem energija in namen celih 13 dni v tem valu. Če poznate Elona, potem lahko kar vidite, kako nas pečat opredeli. Se pravi, analog na tej strani je vizija, plavi orel. Vodi glas svoje duše, vodič je sam sebi. Se pravi, njegovi potenciali notranji ga vodijo, v tem primeru Elona, ali pa nas vodijo. In na drugi strani je antipod, izziv, se pravi, biti v trenutku, imeti usklajene misli, besede in dejanja. Kar pa je za človeka, ki ima vse potenciale znotraj sebe, vse odgovore znotraj sebe, izredno zahtevna naloga. Ko jo osvojimo, pridemo do svoje skrite moči in to je v tem primeru rdeča zemlja, se pravi pečat, ki kanalizira, se pravi, ima nalogo neko izboljšavo prinesti na ta svet. In
Se pa poglejte, kakšno orodje je ta intuicija, se pravi ti pečati, ki so meni preko intuicije povedali par, katerega moram iti izračunati. Če pogledate po drugi strani, je potem moha, ki pa ima čisto komplementarno postavitev. Poglejte, se pravi, je pa beli mak in ima na izzivu to rumeno seme. Ilona, se pravi, sta ta dva človeka popolnoma komplementarna. Ne bom zdaj razčlenjevala spet pete sile, ker ni pomembna, je pa zanimivo to, da je to vse se mi dogajalo ravno v času, morda bi tu pokazala, ker ko sem v prejšnjem valu, se pravi val je bil v tem valu, se pravi to je val mojega izziva in na tretjem vestu je nebeški sprehajalec na služenju. In zdaj poglejte, kakšna zanimivost, ker ko sem seštela, se pravi vodoravne pečate, takrat dobite življenjski presek in poglejte, Ilonov življenjski presek je dejansko prav to rdeči sprehajalec na služenju. Dan preden sem jaz, se pravi, se mi je potem v sanjah pojavila ta ideja, naj grem to izračunati. Tako da na ta način se to vodi. Še bolj pa sem bila presenečena, ko sem videla, ko sem izračunala, potem še imamo duhovni presek, ki je bolj glas naše duše, in pa skupek božanskih energij, ko seštejemo vseh 5 pečatov v peti sili, takrat pa sem bila res wow, mi je bilo pa to fascinantno, zato ker sem videla, da skupek njegovih božanskih energij je dejansko moj izziv, ampak ko pa sešteješ njegov božanski izziv in moj, dobiš moj pečat. In to pa mi je bilo tako fascinantno in pol pa sem se začela spraševati, kaj pa to pomeni, kaj pa to je, kakšne so pa to za informacije zame. Okej, in sem rekla, to govori nekaj o meni, mislim, kakve veze pa imam jaz z Ilonom, se pravi, nimam neposredno, ampak njegove karakteristike, to je treba gledati, na ta način je treba gledati. In potem, če pogledamo, je pa značilno, je pa mi posebej pomembno to, da je njegova energija prav tako tudi energija mojega dedka, istočasno, čisto slučajno, in to v valu mojega brata Brankota, ki je tudi že pokojen, in tukaj so se mi pa spet odpirala vrata, in sicer, ko sem pa tukaj izračunala življenjski presek, sem pa videla, da je življenjski presek pade v moj življenjski val na služenju, se pravi, to je pa izobilje. Plava noč je izobilje na služenju. In čisto slučajno, to je tisto, kar pravim, da sva res zelo, glej zdaj to besedo, diametralna. Ta pečat je tudi obenem bil skupek seštevek življenjskih, se pravi, pečatov mene in mojega moža, bivšega moža torej, in to mi je se zdelo fascinantno, se pravi, govorimo o kako doseči blagostanje, kako doseči bogastvo, in skupek božanskih energij, poglejte, skupek mohovih božanskih energij je rumeno seme 4, se pravi, moj pečat. In če seštejemo moj duhovni presek in njegov, dobimo beli mak 4, kar je moj izziv. In tukaj pa, poglejte, spet diametralnost. Diametralnost, vidite, pri enem je taka kombinacija, pri drugem pa samo
komplementarna, čisto komplementarna. In potem sem se začela spraševati, wow, zakaj se dogaja, kaj to hoče meni povedati, kaj to hoče meni sporočiti. In potem sem šla še izračunati, se pravi, vidite, na dan, se pravi, to je bilo v prejšnjem valu, na dan mojega izziva, ker izziv, se pravi, če to gledate, da je zdaj to moja peta sila, izziv je vedno tisto, kar nas poganja naprej, kar nas nauči, da gremo dalje. In preveč že govorim, v glavnem poglejte, kaj vam samo še pokažem. Ko sem zaračunala, se pravi, seštela vse naše 3 pečate, sem videla, da sem dobila seštevek beli veter 6. To pa je tak in tak čisto wow zaradi tega, ker to pa je spregovoriti, se pravi komunikacija, da si slišan, da se sprostiš in da govoriš in obenem, wow, sem zdaj ta hip zavestila, da je to obenem tudi seštevek nas vseh 4 v moji družini, se pravi prvi družini, ko je bila mojega partnerja, bivšega, mene in Mance in Anžeta. In ja, dobro. Okej, se pravi, takrat, če ti v prvo ne gre, vztrajaš tako dolgo, da enkrat ti gre, in ni čudno, da je potem, da je prišlo do tega, da ravno zdaj začnem govoriti in se sproščam in govorim o tem vsem znanju, o vseh teh pečatih javno, ker sem že pred leti želela, pa me je ustavilo. No, v glavnem, kaj je zdaj prineslo to, ko sem zračunala potem naše božanske preseke, sem videla, da sem dobila rumeno zvezdo 8, kar je spet v mojem valu se pravi, najbolj duhovni pečat. In takrat sem potem se spraševala, kaj mi ta kombinacija pomeni, se pravi, kaj mi govorita, kaj mi je intuicija želela povedati s tema 2 človekoma. In potem sem ugotovila, zaradi tega, ker sem primerjala te njune karakteristike, sem primerjala, in se pravi, sem ugotovila, da je da je materialno in duhovno bogastvo sta 2 plati istega kovanca. Elon Musk je namreč materialno uspel v vsem, Moha pa je duhovno zelo čist človek, prihaja iz Afrike, njegova mati je Afričanka, in eden redkih moških, ki jih sploh poznam, da je imel in ima tako ljubeč odnos s svojo materjo, da nima nahrbtnika. Da nima tega nahrbtnika travm in vse teže, ki jo nosimo od svojih prednikov. In na ta način mi je intuicija pokazala, se pravi, duhovno bogastvo in pa materialno bogastvo sta 2 plati istega kovanca. Se pravi, v življenju potrebujemo oboje. Oboje, ker vedno iščemo ravnovesje, ker vedno iščemo harmonijo. Sedaj sem vam mogla vse to povedati, zato da vedite, od kod jaz in na kak način dobivam sporočila. Simbolni jezik je to. Simbolni jezik iz teh pečatov, barvnih majevskih, ali iz narave. Živali nam govorijo, ptice v letu, pridejo živali, se ti pokažejo na pot. Se pravi, energije narave so polne načina, na kak nam prihajajo
prinašati sporočila v svet. Se pravi, če zdaj pogledate, se je danes začel val rumenega semena, se pravi val, sestavljen iz 13 dni in bojo te energije bodo aktualne zdaj teh 13 dni, se pravi, da iščemo, delamo na svojih potencialih, da ravno na mesto potenciala je energija rumene zvezde, energije sklada, harmonije, elegance znotraj nas, da iščemo ta potencial, ki ga imamo znotraj sebe. Vsi ljudje smo lahko čudovito božanska bitja, če le delamo na tem in če z orodjem, se pravi človeškim bitjem, rumenim človeškim bitjem, ki je za katerega je značilna svobodna volja, se odločimo, da hočemo razvijati in doseči magični let rumenega bojevnika, kar pa pomeni, da ne verjamemo zunanjemu svetu na prvo žogo, ampak predvsem, da delamo na svojem moriju in postavljamo vprašanja in iščemo odgovore znotraj nas. Se pravi, če pogledamo v Colkin, vidimo, da se Colkin je sistem 20 pečatov in 13 tonov. Nahajamo se spet v samem centru Colkina, se pravi ob hrbtenici, ob portalu, se pravi 10 portalnih dni, se pravi spet bo akcija, spet bo živahno, polno sporočil, tako da izkoristimo čas, ki ga imamo tukaj na tem planetu. Čas ni nekaj mehanskega, čas je to naše življenje in kako ga izkoristimo. Jaz sem pred kratkim napisala knjigo Preplet usod, vanjo sem vstavila tako zelo diskretno tudi te majevske pečate, tako da sem jih tako zakrila notri in jih lahko več, če vam je zanimivo, kdor me prvič posluša, pa lahko najde na spletni strani ustvarjalnost.si, bom napisala spodaj v opisu več in to je praktično to. Vidimo in slišimo se spet čez 13 dni, vi pa lahko paralelno na mojem YouTube kanalu spremljate tudi kaligrafska javljanja. Začnemo z stilom pisave Uncijala.